Ivan Cankar, Bobby. Petra je zbudilo glasno zvonjenje. Potrkavalo in zvonilo je od fare in od podružnic. Ves zrak, od neba do zemlje, je bil kakor ena sama vesela, vse sladkosti oznanjujoča pesem. Ozrl se je. Svetel dan je že bil. Urno je vstal, oblekel se je, ter si nato mukoma obuval stare mihčetove škornje, ki so ga boleli, ker je hodil ob delavnikih bos. Nato je popil kavo, gorko sivkasto vodo, ter pojedel svoj delež soržičnega kruha, ki je bil tisto jutro manjši nego druge dni. Saj se bo še najedel, ne bo ti sile danes, se je nasmehnila mati. Ne bo mi sile, se je nasmehnil Peter. Kar po maši pojdem tja. Pa robec vzemi seboj, da boš zavil, je rekla mati. Peter je spravil v žep velik pisan robec. Nikar ne jej preveč, Peter, je prosila najmlajša sestra, ki je komaj šele spregovorila. Ne jej preveč, da bo kaj ostalo. Peter se je smejal in je bil ves vesel. Največji bob prinesem tebi, Francka, in že s cukrom bo potresen. Pak malo pridi, ne mudi se brez potrebe, je zaklicala mati še na pragu za njim. Šel je v cerkev s tako lahkimi koraki, kakor da bi ne nosil nerodnih čevljev. Vse je bilo lepše in bolj nedelsko nekogdaj poprej. Nebo, visoko razpeto, s tankimi belimi oblaki, kakor z jablanovim cvetjem posuto. Ljudje, glasni in veseli, prazniško oblečeni, sami svatje in vriskajoče petje zvonov. Kasno je prišel. Cerkev je bila že natlačena in kakor je bil droban in gibek, se je s težavo preril pred oltar, da bi videl mihčeta. Ugledal ga je na drugi strani, skoro že med belimi dekleti, tik pred oltarjem je stal. Gosposko je bil oblečen, svetli kodri so bili počesani, kakor za prvo sveto obhajilo, in obraz sam, rdeč in nežen, je bil kakor dekliški. Peter je gledal nanj z velikimi svetlimi očmi. Takrat in do konca maše je bilo njegovo srce čisto in vse polno ljubezni. Po maši je stal Peter v gneči pred cerkvijo, da bi videl mihčeta. Morda poreče, pojdi z menoj, da boš kosil pri nas. In šel bi z njim, gosposkim, po cesarski cesti, med ljudmi. Mihče je prišel z očetom in teto iz zakristije. Voz je čakal, sedli so in prah se je vzdignil za njimi. Ljudje so se razšli in porazgubili, cesta je bila že prazna, ko se je Peter napotil. Iz hiše je prijetno dišalo po gorkih bobih, šele iz ponve zajetih in po mastnem rumenem cvrtju. Celo vilice in nože je slišal in vesele glasove. Mudilo se mu je in vendar ni hitel. Noge same niso hotele. Nenadoma so bile vse težke in nerodne, zaboleli so ga tesni čevlji. In zaželelo se mu je, da bi že rajši bil tam, da bi že sedel za mizo in da bi ne bilo te dolge, bele, vroče ceste. Ko je ugledal hišo, belo in visoko, je postal ter pomislil. Hiša se mu je zdela nenadoma vsa gosposka, tuja, kakor izprašujoča, kaj pa bi ti v paradižu, berač, sin beračev. In je ukrenil.
Ne pojdem v vežo pri velikih vratih, ne spodobilo bi se danes, ko je tak praznik in je tam veliko ljudi. Preko vrta pojdem, pa pri malih durih. Šel je na vrt, pa tudi vrt. Znanec in tovariš njegov se mu je zdel ves mrk in neprijazen. Temno je gledalo drevje nanj in ga ni pozdravljalo. Kaj pa bi ti, berač, beračev sin, na tem gospodskem vrtu? Po ozkih stopnicah je šel, stopil je vežo pri tistih durih, kjer prihajajo posli, popotniki in berači. Iz kuhinje je sladko šumelo in dišalo. Lonci so ropotali, ponve so žvenketale, urni, drobni koraki so hiteli, duri so se odpirale in zapirale. Peter je stal in ni vedel kam. Bilo mu je, kakor da je stopil v popolnoma tujo hišo. Odkril bi se v veži ter molil oče naš za uboga ime. Sram ga je bilo. Duri so se urno odprle, v vežo je stopila gospa sama, vsa rdeča in potna, belo pečico na glavi, bel predpasnik prevezan. Kaj pa ti, Peter? Je rekla, šumela je mimo, druge duri so se odprle in zaprle. Samo da me je videla, se je razveselil Peter. Povedala bo in bo vse storila, čakal bom, saj ni treba, da bi bil prvi na vrsti. In je čakal. Prišla je iz kuhinje dekla s skledami in krožniki in se je vrnila. Prišla je iz kleti hišna s steklenicami in se je vrnila. Peter se je stisnil k zidu, da bi nikomur ne bil na poti, in je čakal. Kosijo, pokosili bodo, ga je izpreletelo. Sam bi moral povedati mihčetu, pa kako bi mu povedal, ko je tam? Stopil je bliže, da bi ga videli iz izbe, če bi hišna odprla duri. Kakor berač, je pomislil, ki stoji v krčmi pred durmi, kadar je svadba in ga neje voljni odrivajo pijani svatje. Nič ni bil lačen, še do rumenih bobov mu je bilo komaj. Srce pa mu je bilo težko, tiščalo ga je k tlom. Spomnil se je Franske, male Franske, ki je šele dobro izpregovorila. Ne jej preveč, Peter, ne jej preveč, da bo kaj ostalo. Spomnil se je matere. Vzemi robec, Peter, da boš zavil. In cerkve se je spomnil, mihčetovega dekliškega obraza. Glej, pozabil je name. Pozabil je na berača, sina beračevega. Kaj pa stojiš tukaj in muliš? Je zaklicala hišna, ker je bil stopil preblizu duri. Sam Bog je hotel, da je bil stopil preblizu. Takrat ga je ugledal mihče, ki je sedel za mizo, pod vratom bel prtič, ves obraz svetal, ustnice omaščene od pečenke in bobov. Takrat Bog se usmili. Sem ga ugledal, ko je stal v veži, majhen in plah, v zakrpani obleki in nerodnih, tesnih čevljih. Oči velike in bleščeče in velik robec v žepu. Zdaj se mi zdi, da sem natanko vedel o tistem velikem pisanem robcu, ki je bil za bobe in špehovko pripravljen. V roki sem držal velik, še gorak, s cukrom potresen bob. Zamahnil sem in sem ga zalučil proti durim. Videl sem natanko, še nocoj vidim, da je letel tik mimo Petrovega lica, da se ga je najbrž narahlo dotaknil, ter se na to zakotalil po veži. In hišna je zaprla duri. Tako je bilo. Jaz sem se smejal in vsi so se smejali, ter so rekli, da sem razposajen. Peter je stal in strmel. Nato je šel počasi s težkimi nogami in sklonjenim hrbtom preko veže, pobral je bob, nikamor ni več pogledal in ni več čakal. Na vrt je stopil. Stopil je na cesto. Nameril se je v klanec.
Ne jej preveč, Peter, da bo kaj ostalo. Vzemi robec, Peter, da boš zavil. Največji bob prinesem tebi, Franska, in s cukrom bo potresen. Pod klancem je postal. Hudo je bil truden. Ne pojdem domov. V gost pojdem. Pa zmerom dalje, dokler ne pridem do Ljubljane. Tam so drugačni ljudje. Visoke hiše so tam. Tudi škof je tam. In kadar bi imel vsega zadosti, bi se povrnil velik gospod in bi rekel, tako se je zgodilo, pa sem šel, da vam prinesem bobov polno skledo in celo špehovko. Krenil je v senožet, tam pa je legel v travo, ker je bil truden. V travo je skril obraz in je zajokal. Tiha senožet ga je slišala in slišal sem ga jaz. Nocoj, ko so prvikrat zapeli zvonovi. Ne v gost ni šel in ne v Ljubljano. Obrisal si je solze, da bi jih ljudje ne videli in se je vrnil v klanec. Na pragu je stala mati. Kako je bilo, Peter? Kaj nisi nič prinesel? Na prag je prišla Franska. Kaj nisi nič prinesel, Peter? Peter se je nasmehnil. Kakor sem rekel, Franska, tako sem storil. Prinesel sem ti največji bob. Še s cukrom je potresen. Dal ji je bob, blago dišeč, rumen, s cukrom potresen. Jedel sem, mati, in pil. Vzeti pa nisem mogel, veliko gospoda je bilo tam. Res bi se ne spodobilo, je rekla mati. Samo da si jedel in pil. Oče je prinesel pečenke od stržinarjevih, pa te nismo čakali. Peter je stopil v izbo. Na mizi so bili še krožniki in na očetovem je ležala lepa mastna kost. Sedel je na posteljo. Roke je uprl ob kolena. Glava mu je klonila globoko in mrzel pot mu je prilil na čelo. Lačen je bil.